Tole je najboljši telefon leta 2025. No, čak, Andraž, malo se umir, malo stav konec. Ni lih najboljši, sigurno pa največ ponudi za svojo ceno. Aha, no, pol pa lahko še zmeraj rečeva, da je to verjetno MVP telefon tega leta. iPhone 17 naj je letos toliko navdušil, da mislim, da se s tem, da je to MVP telefon leta, oba strinjava. Kaj pa so glavni 3 razlogi, Andraž? Prvi je ta, da so po 4 letih konstantnega teženja letos končno dodali 120 Hz osveževanje. Pa še antiodseven premaz so načeloma gorda. Ko ga primerjaš predlanski 16, je pri vsakodnevni uporabi to ful opazno. Efekt tega dodatnega premaza antiodsevenega je sploh opazen zunaj na dnevni svetlobi. Druga nova stvar je nova selfie kamera, ki ima senzor kvadratne oblike, kar vam omogoča, da lahko hitro zajemate selfije ali pokončno ali pa vodoravno. Pač to je vrhunsko. Nisem več treba opaziti, kako bom obrnil telefon, ali gor ali dol, ampak samo pritisnem gumb na ekranu in imam v 2 sekundah selfija v različnih orientacijah. Tretja stvar pa sta hitrejše filanje baterije in večja osnovna kapaciteta notranjega spomina. Vsi modeli imajo namreč zdaj že v začetku 256 GB notranjega prostora. Končno Apple, glede na velikost slik, aplikacij, videov, je bil že skrajni cajt, da ste to naredili, tako kot z osveževanjem ekrana. iPhone 17 ima v bistvu 90% vsega, kar ima ta 17 Pro modela, hkrati je pa velik napredek proti 16. Torej mislila, da je tale iPhone 17 trenutno najboljša izbira, če razmišljate o nakupu novega iPhona.